Gledaj to, Anja plus Nino, muška, kurva, opala, ljubav je propala. Ne vem za vas, sam jaz tako rad berem take stvari. Tak rad berem to, ej. Evo ti telefon, zdaj pa piš, pa zlez v njega. Rade se masiramo, ups. Family friendly content. Eni ste tako nepismeni, Jesus Christ. Šola vam je tleči zraven, pa ne znate pisat, hudi. Add him nujno, carko, 1, 2, 3. Obvezno, ajde, grem takoj to narediti. Če je nujno, pol moramo to nujno narediti. Pa tudi si nuj... Le to, ko mi ne dela, le to... Aj, dejmo, no. Kaj ti je, no? Nek je ful narobe z mojim telefonom zadnje cajte, skus mi piše, da imam pun plac, a v resnici nimam skor neč gor in kar neki. Res mi greš na živce zadnje cajte, ej. Koliko imaš pit za vrazost? Je pa danes noč čarovnic, pa dan reformacije, kar je praznik. Danes je sicer fitness zaprt, odprt je samo 2 ure, tako da bom izkoristil te 2 urce še za manj fitnessa. Pol pa ne vem, pojest bučo ali nekaj, kaj se sploh dela noč čarovnice, nimam pojma. Misliš, da se bo kdo oblekel v mene za noč čarovnice? Beznovno, ne? Tako se pa ti oblečeš v mene, jaz pa v tebe. Neč, moj fitness ljudi je tole, kaj bi še tako povedal, tle imaš. Štenge. Tukaj imaš par teh napravic. Tak, ne bom snemal, zato kaj imam sam 2 ure, da naredim dober trening, tako da... Au, jebima, kaj... Tak, konc treninga, malo pa že noč postaja. Malo me rokce bolijo. Zdaj je pa proteinčke, ne? Pa tole, to sicer ne vem glih, kaj točno je, ampak okej. Torej, moja mama... Joj. Kar najkrat mi je energija ful šla dol. Tako imam tak... Čist nič energije njel. Kaj pa je to zdaj? Shit. Zdaj sem to probil pa... Tak za spanj sem zdaj ratu kar naenkrat. Sploh ne vem, kaj sem mislil povedati zdaj. Shit. Kaj je to zdaj? Kaj sem se zastrupil pa? Nisem koliko lak tega največ pojem. A ti mi je rekel 3 žlice, ne? Sam... Tle piše 1 do 2. Kje on prebral 3 do 4? A ti, če to gledaš, zastrupil si me. Hvala. Ne, ful nekaj se čudno počutim, ne vem, zdaj če je to zaradi tega. Sploh ne vem, kaj govorim. No dobro, ajde, dajmo se delati tako, da ni nič, pa da bom bil verjetno živ naslednje jutro. Če objavim ta vlog v sredo ali pa četrtek, to pomeni, da sem živ, če ga ne objavim, pa če... V redu, ljudje, kupici grem nekaj za jest, ker se še zmer počutim nekaj funny. Mogoče si domišljam, nimam pojma in tudi ne vem, kak mi bo hrana pomagala, ampak nimam drugega plana. Boš mene snemal. Ha? Daj mi 2 ta, stranika za sirom. No, zdaj sem kar nekaj kupil, pa bomo videli, ne, kaj bo. To je zdaj 3 ure kasneje in se boljš počutim, bredo je, dečki. Zdaj sicer ne vem, kam grem. 2 fešti so v bližini mene in zdaj grem malo preverjati, ki je boljš. Okej, prva fešta, čist brez veze, to gremo zdaj k drugi. Veš, kaj je pa res lepo, da greš na bankomat in vidiš, da imaš stanja za 200 evrov več, kot misliš, da ga imaš. Ne vem odkud. Ma glej, ne bom se pritoževal, ne? Gremo pogledati tole, da vidimo, če je za kje. Če vam zdaj mogoče zgledam ko shit, to zaradi tega... Ker sem shit. Ja, bilo je tako, ne. Bil sem na oni fešti, ne. Ko sem videl, da imam toliko denarja še na bančnem računu, sem začel delati tole, ne. Malo sem pretiral, ne, in pol sem za nekaj cajta izgubil zavest. Vse je pač tako delal, ne. S njemu nisem nič, hvala bogu. En video sicer je nastal. Gledajte to zdaj. Okej, mi smo vse tle vemce, ej, ja, sem vam pilo, kde pa tu? Kje je? 2 problema glede tega videa. Jaz ne vem, kdaj so me to snemal. In ne vem, kdo me to snemal. Najhujši del je zdaj to, gleda, jaz sem kar nekam šel. Bilo je zelo zanimivo. Bolj sem denarnico zgubil. Še ta udarc. Ampak ni panike, dan zjutraj sem spet šel tam nazaj do gostilna, pa sem jo najdu, tak da. In po nekem čudežu so bili tudi vsi dokumenti in denar noter, tak da. Ogromno stvari glih nekak ne vzamem resno. Za mene je vse bolj lagano. Ne vem glih, če je to najboljši način življenja. Ampak za mene je okej, pač cool. Zdaj je duše vse okej in zmer se je ušlihtal za mene. Bej stran z moje sobe zdaj. Tišina pa 5 stran. To je to, ljudje. To bom še zmontiral ga na ložu, bom šel spati, zato ker sem se vidite, kak sem. Hajde. Ampak res, ful legenda, ampak res, jaz se rečem, da je legenda, ampak res.